Podmladku stranke SDS je dovolj mačehovskega odnosa vlade do problematike mladih. Zato so na novinarski konferenci opozorili na številne anomalije v šolskem sistemu. Kljub temu, da je vladajoča koalicija v koalicijski pogodbi zapisala marsikaj o izboljšanju statusa mladih, posedamo jo žalostjo ugotavljamo, da vse, vse skupaj ostalo le mrtva črka na papirju. V SDM zagovarjajo, da mora biti izobrazba dostopna vsem, šole pa bi morale svoje programe prilagajati potrebam na trgu dela. V SDM žalosti ugotavljamo, da vlada Republike Slovenije tudi v preteklem šolskem letu ni storila nič, da bi uvedla dualni šolski sistem, ki bi povezal sistem izobraževanja in trg dela, s tem pa mladim počanem izobraževanju omogočil lažji prehod na trg delovne sile. Žiga Štiftar je v imenu SDM izrazil tudi podporo zasebnemu šolstvu od predšolske vzgoje do visokošolskega izobraževalnega sistema. Ob tem je izpostavil, da je zaradi interesov tranzicijske levice ta tema močno zapostavljena. Vlada celo ne bo upoštevala odločitev ustavnega sodišča in ne bo uredila financiranja zasebnih izobraževalnih ustanov. Vladajoči socialisti si želijo javnega šolstva, hkrati pa ob tem svoje otroke pošiljajo na privatne elitne šole v tujini. V SDM so izpostavili dejstvo, da je potrebno več sredstev nameniti za usmeritve mladih v deficitarne poklice in za čim prejšnjo rešitev perečega problema plačevanja pripravništev. Žiga Štiftar je zaključil z mislijo, da se v slovenski demokratski mladini zauzemajo in se bodo še naprej zauzemali za sistem, ki bo temeljil na kakovosti in spodbujal mlade k samostojnemu in inovativnemu razmišljanju.